Jaz se še prav dobro spomnim, ko sem s Primožem prvič dobila na test Hyundai i30. Takrat je bila to en izvedenka, malo zatem sem dobil tudi N-Line, ki je bil v bistvu prvi izmed linije N-Line-ovih modelov pri Hyundaiju. In danes je tukaj za mano že nov Hyundai i30 in lihtko je v opremi N-Line. Sigurno se že na daleč vidi, da gre za malo bolj tako spicy izvedenko. Predvsem pa se opazijo tudi tele nove sprednje luči, ki so zdaj v polni LED tehniki, pa tudi tale LED podpis je drugačen. Prejšnjem je bil tukaj spodaj, zdaj pa je v bistvu integriran kar v luči in meni zgleda res hudo. Pa tudi na celotni sprednji maski je en kup majhnih kozmetičnih sprememb, pa tukaj spodaj sta še vedno dva zračnika, ki sta v bistvu funkcionalna. Če ga pogledamo iz stranskega profila, najprej opazimo nov dizajn platišč, te so značilna za N-Line paket opreme, 18 col in pa spet so obuta v PS4 gume, ki so odlične tudi v malo manj idealnih pogojih. Sploh takole zdaj v jeseni, ki je cesta malo mokra, pa listje na tleh, odlično. Naslednja stvar pa tale čudovita barna kombinacija, taka navadna bela in pa črna. Črn je spoiler, sprednja ogledala in pa tudi spredaj mreža za zajem zraka, tako da je kroma na tem avtu zelo, zelo malo. Edina kromirana zadeva sta v bistvu tale izpušna nastavka in pa te tri značke tukaj zade. Nov pa je tudi športen zadan odbijač in pa ta zelo agresiven difuzor, pa tele LED luči, ki ima zdaj zelo podoben podpis, kot kar spredne. Pa seveda tale malenkost za usmerjanje zraka. Če smo zunaj opazili ogromno enih posodobitev, jih je tudi noter kar nekaj. Prva stvar tukaj, delno digitalni števci, tukaj se zdaj prikazuje ogromno enih informacij. Volan v bistvu ostaja enako kar prej, ampak s tem nimam nobenega problema, ker je vrhunski. Potem pa seveda tudi tukaj večji multimedijski vmesnik, zdaj je dizajn še malo lepši, pa tudi sama odzivnost je boljša. Tale del tukaj spodaj ostaja precej podoben, tukaj sta zdaj dva cup holderja in pa elektronska ročna zavora, ki prej ni bila. Menjalnik, seveda za N-Line-a, tak precej športen, odlični, kratki hodi, pa tudi super občutek. Tukaj še en prostor, kjer se v bistvu lahko brezžično polne telefon, pa seveda tudi USB priključek. Avtomatska klima in pa tukaj izbira voznih profilov, zimski paket se pravi ogreva na sprednja sedeža in volan, pa tele športni sedeži so pri vozniku tudi električno nastavljivi, pa še memory paket imajo. Oblečeni so v delno alkantaro in delno usnje, z rdečimi šivi, pa taki super N napisi na tem. Pa seveda pri Hyundaiju ne moramo mimo tega, da je tudi na zadnji klopi ogromno prostora. Tale sedež je zdaj naštiman zame spredaj in jaz imam tukaj za kolena ogromno prostora. Najbolj me je pa presenetil, koliko prostora je tukaj še nad glavo. Dejansko lahko vzravnano sedim pa še nekaj prostora. Pa tudi trije se tukaj zadej komod zbašajo. Zdaj pa je čas, da se gremo še malo zapelati. Seveda ima tale i30 N-Line tudi zagon brez ključa, kar smo itak že vajeni pri Hyundaiju. Prva stvar, ki jo moramo omeniti, izbira voznih profilov. Na voljo so trije, Eco, Normal in pa Sport. In kar jaz nisem pričakoval, je pa to, da v Sport načinu dobiš še rev matching. To je bilo prej na voljo samo pri ta pravem N modelu, zdaj pa tudi pri N-Line-u. Kar se pa tiče vožnje, tale N-Line pomeni, da zraven dobite tudi športno nastavljeno podvozje in pa seveda tudi krmiljenje. To pomeni, da je v sport načinu volan malo bolj obtežen, dobite več informacij in tudi obenem bolj uživate v vožnji. Samo podvozje je meni vrhunsko in v kombinaciji s temi gumami, kakor sem že prej omenil, se avto res drži ceste kot klop. In takih stvari ne pričakujete od avto, ki so v bistvu samo našminkani. Hyundai pa se tukaj drži tega, da njihovi avtomobili res dobro stojijo na cesti. Zdaj pa, če pogledamo, kaj se skriva še pod pokrovom. Notar je 1,5-litrski bencinski motor, ta zmore kar 160 konjev in je obenem tudi blagi hibrid, tako da malenkost boste prehranili tudi na porabi. Men je povprečna kazala med 5,5 in 6 litri, kar je v bistvu za tak avto in za tako moč res fajn poraba. Pa tudi
Sam motor je izredno prožen in dobro potegne. Edina stvar, ki me mogoče moti, je stopalka za plin, ki včasih ni najbolj odzivna, ampak mogoče se to tudi spreminja glede na vozne profile. Drugač pa, sama kabina tega Hyundai je zdaj še malo bolj premijska, materiali so še malo boljši in tudi občutek noter je res športen. Sploh tale, ki ima še črn strop, je avto še malo bolj v celoti tako športno navdihnen. Pa kar se tiče same opremljenosti, tako kot sem že prej rekel, avto je res bogato opremljen. Zraven ima pa tudi ogromno enih varnostnih pomagal, od parkirne kamere, senzorjev spredaj in zadaj, nadzor prometa, bliz, praktično vse, kar si v takem sodobnem avtu zaželite. Zdaj pa, če ga še za kanček primerjamo s prejšnjim modelom, v bistvu razlike niso toliko ogromne, ampak popravili so pa samo tisto in dodali samo tiste stvari, ki so prej malenkost manjkale, oziroma so zdaj s tem stopili še bolj v korak s časom. Mene so predvsem navdušile te spredne in zadnje luči in pa tale delno digitalni zaslon, pa tale večji multimedijski zaslon. Vse ostalo je bilo pa že prej vrhunsko. A ja, no pa seveda, močnejši motor, ki je zdaj še boljši, bolj varčen, pa tudi bolj zmogljiv. Pa še ena stvar, ki jo moram pri Hyundaiu obvezno poudariti tudi pri tem i30, kvaliteta notranjosti oziroma sestavljenost samih komponent je iz modela v modela boljše. Tukaj Hyundai res stopnjuje svojo igro. In takole jaz zaključujem današnji vlog, zdaj me pa že pošteno srbijo prsti in se grem še malo zapelati naprej s tole igračko. Uživajte, subscribejte, pa se vidimo v naslednjem.